Servus vsi, dobrodošli nazaj na mojem kanalu in pozdravljeni v še enem videu. Danes bomo delali nekaj drugačnega kot v prejšnji epizodi, ker namreč v prejšnji epizodi smo delali Guardian Farmo in sem imel recimo kar en manjši problem z tistim Poseidon tipom. In sem si rekel, kaj če bi danes nekaj delali drugje kot pa v Overworldu, da imamo čim manjšo možnost, da spet srečamo tistega tipa. Zato bomo danes gradili v Netherju in sicer bomo gradili Gold Farmo. Zdaj, Gold Farmo je seveda zelo uporabna zadeva, ne samo zaradi tega, ker lahko Gold uporabimo kot dekoracijske kocke, lahko ga tudi prodajamo v kakšni trgovini. Lahko ga uporabljamo tudi, po mojem mnenju je to najboljši način za uporabo Golda, za trgovanje s piglini. Tako da se nam v bistvu odpre po tej gradni Gold Farme še en projekt, ki ga lahko naredimo v kakšni naslednji epizodi ali pa celo na kakem streamu. Tako da ja, če boste uživali v videu, ne pozabite stisniti like in se naročiti na moj kanal. Zdaj pa mislim, da je čas, da za začetek pripravimo vse materiale, ki jih za to farmo potrebujemo. Nekih tule že imam v smislu white concreta in pa stekla, ampak to seveda ni vse. Ostalo bomo pa mogli verjetno iti iskati malo po mojem storage sistemu, malo na shopping otok, malo pa tudi verjetno na kako industrijsko območje. Za začetek sem vzel malo stekla tamle iz pečic in pa naredil 8 stekov torčo, ki jih bomo še rabili. Zdaj pa naslednjo rabim, mislim, na 56 envilov, torej na koval, ampak mislim, da tole zalogo Irona ne bo šlo, tak da se bomo lepo odpravili na shopping otok in kupili po mojem kar malo večjo zalogo Irona za nekaj časa, da ne bom rabil vsake 15 minut hoditi na shopping otok in kupovati novega. In evo naš Iron Shop, ki sem ga jaz zgradil. Da vidimo, zaloga mislim, da še je, sicer malo bolj mala, a pa ne, dobro, se tu je dosti irona še. Bo treba reči tamljo, da mogo celo malo restoka, tak da ja. Cena irona je en diamant na 32 kock, kar pomeni, če damo to ceno na pol, je en diamant za 64 kock za nas Global Works člane. Tako da bomo vzeli lepo moj Stonks box in vzeli ven par diamantov, zanim če se kost ne zapravo, ne, 9 diamantov, 9 stekov irona, to ne bi bilo slabo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, odlično. Pa zafilamo 9 diamantov in smo za nekaj časa stokani z Irona. Najboljš bo kar, če spremenim polovico steka kock v navadne ingote, zdaj pa gremo na crafting bench in bomo naredili envilov. Jaz bi rekel, da kar 64, zaradi tega, ker envili so potrošna roba in če jih 56 ponucamo samo za farmo, zihar bomo še kaj kake postavili in kake rezerva in podobno, tak da bomo imeli 64, od tega bomo pustili evo 8 envilov, tole 56 jih pa dali v shulker box za tale naš projekt. Tehle 8 sem pa razmišljal, da bom kar dal v delovne mize box, ki ga imam in jih bom shranil tule, tak da jih imamo za 9. Ko se en zlomi, lepo zamemo naslednjega in je to to. A jako pa smo glih pri tem, kaj če bi vi danes v komentarji napisali, kako ne bo ime moje mačke, ker zdaj imam že mislim na en teden, pa še kar ji nisem dal imena, nem tak zihar imam kje, tak da bi bilo fajn, da bi naša muca tule tudi dobila neko ime. Dajte napisati dol v komentarje. In mislim, da je v tem času prišla tudi že pošiljka od Softa, kakor mi je napisal, da je dostavil ogromno belega betona, ki ga bom rabil za današnji build. Dajmo pogledati, men da ga je pustil nekje okoli moje baze. Aha, tule, super. Zgleda, da to vse je beli beton. Odlično. Kaj pa to? Lp tamli, eno majhno darilce, da boš lahko kaj napičil. Da vidimo, kaj je to. Opala, tamli zrihtil trident, let's go. Ej, ful hvala tamli, zdaj bi mogel jesti s tem tridentom jaz do tistega našega Poseidona, pa mu pokazati, kdo je šef, kdo ima tri zob. Mogoče pa zdaj ne bo več tok tečen, kar se tistega templa tiče, zaradi tega, ker ne bo upo pred blizu mene s tem tri zobom. Sam še enchantam ga ima boljš, pa bo. Ampak dobro, mislim, da lahko pustimo Poseidona. Ej, hvala ful še enkrat tamli za tale trident, let's go, si ga bom poskasnesel, sem ga bom kasnej šel še enchantat, zdaj bomo pa vzeli tele shulker boxe in jih dali nazaj k naši kolekciji za gradnjo farme. A ja, pa tole bi lahko tudi razbil, da ne bo pred mojo bajto, zako ni več nekaj uporabno. Takole. Iz prej nakupljene kovine sem zdaj naredil tudi ogromno minecartov, ki jih bomo rabili, tako da tule so mislim, da skor 3 je shulker boxeri minecartov in pa steklo, da vidimo, mislim, da sem ga že vse pobral, ja, tako da imamo zdaj tudi vmes v shulker boxih dovolj stekla za celotno farmo. A ja, v procesu sem gotovil, da sem se zmotil pri materialih in sicer namesto ogromno konkreta, ki sem ga naročil od Softa, rabim dejansko ogromno magma kubo, ampak konkreta tudi ne bom čiza brez veze porabil, tako da če ga ne bom porabil jih danes, bom pa kdaj drugič. In mislim, da so to vsi materiali, ki jih bom potreboval, tako da vse, kar mi preostane, je, da poiščem primeren prostor za to in začnemo graditi. Če sem seveda prav preračunil, bi moglo primerno območje za tako našo farmo biti v Nether Wastes biomu, ki je tule okoli mene, mislim, da približno 200 kock, tako da to bo dovolj za našo farmo, zdaj pa je čas za timelapse in upam, da boste uživali.
Uf, in po mojem je bilo tole na 5-6 urah dela, smo končali celotno farmo. Zdaj jaz sem off camera dal gor še vse te goleme in tole, ker dejansko me je to zelo skoraj 2 uri. In za naš timelapse ni bilo najbolj primerno, ker se da za timelapse je najbolj fajn oziroma najbolj pulsko zgleda, ko se nekaj gradi. Zgori sem dodal tudi guest protection, ki ga na začetku nisem mislil, ampak sem gotovil, da je to kar velik problem, tak da imamo zdaj tudi to. 3 spawning platforme, ogromno prostora in vse, kar rabimo narediti, je pri tej farmi stat točno v sredini razjeziti enega piglina in vsi bodo avtomatsko začeli leteti k men v tehle minecartih zaradi entity craminga. XP pa bo lepo počasi prišel pod temle slabom, ki je tudi spawnproofan, do mene, ki bom tako rekoč stal tukaj na sredini. Zdaj pa kar sprobajmo tole farmo, killshot lock imam tule, puščice, super, imam točno glih 2 tule, tako da gremo po lojtre, ki je glih zato namenjena, da prideš lepo na vrh in bomo mogli ustreliti enega izmed piglinov, pa dajmo kar tegale. Naverimo, sakla. Evo, in zdaj so se vsi razjezili in zdaj, če to dela pravilno, tako kot bi moglo, bodo zdaj vsi prišli sem noter, začeli umirati in jaz preprosto dobivam XP. Hopper izpodi bodo pobirali gold in kasneje bom tudi naredil dodaten storage sistem točno za to farmo, ki bo imel speljan en del tudi do novega Piglin Bartering Stationa, ki pa ga bomo gradili v nedeljo na streamu. Tako da, če ne želite zamuditi tega, kako bomo tole novo farmo povezali z novo gradnjo, ki jo bomo tudi delali v nedeljo, torej Piglin Bartering Station, ne zamudite streama v nedeljo. Zdaj me pa pred koncem epizode čaka še ena pomembna zadeva in sicer Soft je tule na shopping otoku že kar nekaj časa nazaj postavil en minigame, sam da jaz to najdem. Aha, tule, evo ga. In upam, da še ni noben zmagu, ker jaz ga namreč še nisem igral in bi rad ujel svojo priložnost, dokler da nekdo že zmaga in to ne bo več možno. Ker namreč upisan pa sem, da bom sodeloval, ampak nisem še nič delal na tem, tako da demo zdaj prebrati natančno navodila, pa da ga vemo igrati. Dobrodošli v Softovi minigri, v tej minigri skrijamo banner po bazah igralcev. Okej. Okay. Za udeležbo potrebujete prispevati Diamond kocko, za udeležbo imate en teden. Aha, takrat so bile prijave. Okej, okay, premenujte svoje ime. To smo že naredili, super. Zmaga bo tisti, ki bo imel banner 500 Minecraft dni na svoji bazi. Za nagrado dobite 7 diamantne kocke, ki so postavljene na tem območju. Okej, okay, to ni slabo, tega se ne bi branil sploh, ne? Banner lahko skrijete kjerkoli po vaši bazi, vendar se mora videti ena stran bannerja. Koga najdete, mi sporočite, kje ste ga našli in koliko MC dni ste ga imeli. Okej. Okay. Tabela v našem Discord serverju pod Softom Main igra, ta igra namenjena zabavi, da se odahnemo od neprestanega grindanja in grajenja. Lep pozdrav, Soft. Okej, okay, torej, zelo moram misliti malo pošpekulirati, kdo ima trenutno ta banner, če prav razumem. In pol ga lahko gremo najt in skrit. Zdaj se malo poprašal, pa pogledal po Discordu in zgleda, da ga ima, oziroma ga je vsaj na zadnje imel tamli, tako da čas, da ga poiščemo. Tamli je v bazi, ne bo preveč težko najditi, glede na to, da je njegov portal tule basically čisto nad mojo. Nima ga na vrhu hiše. Tudi v hiši ne zgleda, da bi bilo karkoli. Tule v jamo oziroma v lukno dvomim, da ga je dal. Tule kje v jezeru... mogoče. Samo banner, mislim, da ne moreš v vodo postaviti. Ok, še nisem pogledal. Ne. Tudi ne. Na kakej farmi... Ne vem. Ej, pillager! Hoče ti mene ne bi strelil. Na kakem drevesu, če bi bilo slučajno. Tudi ne. Kaj je ta križ? Tripor, kaj bomo tu noter? O! Oh, hello, ne se hecat. Ej! Mi se ne tepemo tukaj. Zdaj smo bo nič tripor. Ampak okay, ej, let's go, našli smo banner. Ga lahko lepo poderem. In ga imamo, let's go. Koliko Minecraft dan smo danes? 2208 dan. To pomeni, to si moram zdaj zapolniti, zato da bom lahko povedal pol softu, koliko dni sem ga imel, če slučajno zmagam, seveda. Pa upamo, da bomo. Zdaj ga moram pa nekam dober skrit. Ampak upam, da niste mislili, da bom to naredil prav zelo tule na video, ker sicer ne bi bilo pointa. En botcrafter pogleda moj video, bum, pozame banner in sem že ven iz igre, bi ga mogli spet na novo iskati k nekomu drugemu. Tako da bom tole zelo lepo naredil off camera, zato da bodo se tudi botcrafteri mogli konkretno potruditi, če želijo priti do tega bannerja. In tukaj danes nas opet tudi čas, ko zaključimo današnjo botcraft epizodo. Če ste uživali, ne pozabite stisniti lajka, naročite se na kanal, uživite še naprej in se slišimo v prihodnem videu. Čau!